večino vas ve, imamo letos tak poseben datum, skratka 20 let od baptizma, torej prve plate Ferje. Moram še omeniti to, da mislim, da 21. da je bila 27, torej 21 let nazaj, pa naš prvi koncert in to točno tle, kaj smo bili, kaj je absolut, tlej, perno. Se tudi spomne tega? Ja! Ja! Bil? Štipnega! Ok. No, takrat kot sami mulci, ne, mi... Še me spili do tamo, da se mi zdala tukaj se dala. Smo imeli takrat en men, tlej, da prijamo in da razjemo in da sta plac. Takrat nam ga je spomnil, spil. Tako da po 21 letih se spet vplačamo. A kaj še enkrat? Ja!